Svetnikom na ti. Svetnikom na ti. Razmišljanje Gregorja Čušina. Ljuba moja sveta, Bazili Veliki in Gregor Nacijanški. Tokrat pa moram res izbirati in seveda prav izbrati besede, ko se silim v goste dvema tako imenitnima in ne zgolj po imenu velikima človekoma. Neizobražen in gostobeseden kot sem, zlahka zinem kakšno neumnost in neumestnost. In je prav zanimivo in smešno, da ljudje običajno, vsaj jaz sem take sorte, največ govorimo takrat, ko v resnici ne vemo, kaj bi sploh rekli. Modr človek se ne boji molka, neumneža pa tišina vznemirja in če se temu pridruži še sapica za drege, se tisto, kar bi moralo ostati skrito pod pepelom, kaj hitro razplamti. In če je glava polna prazne slame, ga ni gasilca, ki bi bil pravočasen. Tole moje besedičenje je pravzaprav praktičen prikaz le tega. Pa vendar ne morem utihniti, ker ne smem. Se sem se zavezal in obljubil, da bom vsak dan poklepetal svetnikom, ki mi ga na bregove zanesijo koledarski valovi. Oba, ljuba moja sveta prijatelja, sta išla iz svetniških družin. Oba sta hudo študirana in izobražena in oba škofa. In to so tri teme, o katerih bi z veseljem kaj pikrega pripomnil. Lahko bi, ljubi moj sveti Bazili Veliki, primerjal tvojo in svojo družino, ki sta obe precej številčni. Lahko bi na tehtnico vrgal vašo in našo svetost, da bi se bralstvo in poslušalstvo režalo, pa ne bom. Ker je svetost družin že od nekdaj, danes pa še toliko bolj na udaru in ker umazanega perila ne perem na vaškem koritu. Sploh je to početje, ki ga prepuščam svoji boljši polovici in potomcem, pa še ti to počnejo s pomočjo pralnega stroja. In ker tisti, ki smo blagoslovljeni z velikimi družinami, vemo, da smo srečni in sveti, pa če tudi se kdaj pa kdaj bolj glasno pogovarjamo, ali pa se kakdan tudi ne. Tistih pa, ki tega ne vidijo in ne razumejo, pa nima smisla prepričevati, kakšen je pravi okus grozdja, za katerega sami trdijo, da je kislo. Lahko pa bi, ljubi moj Gregor Nacijanški, s tabo razdrl kako o škofovstvu, sploh v luči podatka, da je bil tudi tvoj oče škof. Pa ne bom. Ker cerkev pretresajo vseh vrst škandali in bi ostalo moje razbijanje šalo v duhovnem in biološkem očetovstvu povsem neopazen trsljaj, predvsem pa se mi zdi, da bi tresel napačno drevo. Zato bom rekel nekaj besed o vajnem prijateljstvu, ki je nenavadno, v več pogledih. Ker gre za prijateljstvo, ki še po smrti ni ugasnilo, saj godujete skupaj na isti dan. Ker gre za prijateljstvo, ki se nikoli ni skalilo, kar je nenavadno, se gre za prijateljstvo med dvema intelektualcema in izobražencema, med dvema duhovnikoma in škofoma in vsaj prvi pari, če že drugi ne, radi med seboj tekmujejo in so prijateljstva redka. Sem povedal zadosti? Sem bil zadosti pikr? Lahko že utihnem? Ljuba moja sveta, Bazili Veliki in Gregor Nacijanški, opravičujem se vama, ker sem vama s svojimi neumnostmi in neumestnostmi kradel dragoceni večni čas. Obilo žegna ob vajnem godu, pa nam ga vrnita in izlita na nas. Gregor.